Zdravo, Aleš. Hvala za vse tvoje razlage in vaje. Počasi se stanje nevrodermatitisa spreminja, predvsem pa se spreminja moje dojemanje sveta. Hvaležna bom, če lahko osvetliš, kako AIKO metoda vidi nevrodermatitis in kje so glavni ključi za spremembo, predvsem v medosebnih odnosih. Sedaj sem prišla do sem, da mi je bila jeza prepovedana. S tem sem ustavljala svojo živost, potrebo po spremembi, ki sem jo čutila. Zdaj se učim učinkovito izražati jezo, ko jo začutim. Bom zelo hvaležna, če lahko poveš v razlagi, kaj to v praksi pomeni. Seveda pa me še vedno kdaj popade bes, pa tudi strah, a vseeno je že bolj obvladljivo, ko vse to opazujem in ne obsojam več. Hvala lepa in vse dobro še naprej. Nevrodermatitis iz tega vidika, se pravi iz pogleda, ki ga lahko AIKO, na katerega lahko AIKO vpliva, ter s tem ga tudi spreminja, je posledica tega, da oseba močna agresivna čustva, se pravi v bistvu jeza že tukaj ni več toliko, ker je skoraj preslabotna za tako, sicer je spet odvisno, kako močno stanje ima oseba, ampak pri takih diagnozah običajno najdemo bes in protest, ter seveda še bolj pogosto pa gnev, gnus, maščevanje in prezir, ki ga oseba v sebi čuti in ga upravičeno ima v svojem telesu, zaradi tega, ker se do nje okolje vede, jo dojema in jo uporablja ali pa izrablja, oziroma običajno celo, tukaj imamo bolj kot ne, zlorabo, na način, da je ta odziv, da jo spravlja v tak veliko nemoč, da se iz te nemoči potem razvijajo ta močna, pri AIKO-ju rečemo jim, entropična, agresivna čustva, to so predvsem v tem primeru gnus, gnev, maščevanje in prezir. Hkrati pa ta čustva, katerih namen bi moral biti, da bi jih skozi učinkovito uporabo spremenila v korenito spremembo odnosov in s tem dosegla prekinitev izrabe ali zlorabe in s tem nemoči, ker tega ne sme narediti, ker jih ne more uporabljati, ali pa če jih je uporabljala, je bilo še slabše, ker ni bila dovolj učinkovita, dovolj močna, ni bila dovolj podprta strani okolice, to še posebej, ko je bila majhna, pa kasneje, ko je pa večja, pa če ni kot otrok doživela primerne podpore strani okolice, potem, ko odrašča, pa nima primerne podpore iz samega telesa, se pravi, telo je zaradi senzorno-motorne odtujenosti ločeno od glave in potem čustva, ko jih oseba uporabi, jih ne uporablja na učinkovit način, zaradi tega, ker jih pri izražanju ne gre v vse telesno izražanje čustva, ampak čustvo izraži samo z področja zavesti, z področja glave, kar pa seveda pomeni, da je čustvo bolj plehko, bolj plitko, nima prave esence in seveda nima tudi tako močnega vpliva na tiste, na katere bi morala vplivati s tako močnimi čustvi ter preprečiti ali pa odpraviti nemoč. Zdaj, ker teh čustev ne more odpraviti, je pa v stanju močne nemoči, ki v telesu po službeni dolžnosti, če je hrana, pa če so primerne okoliščine, sproža močno zakrčenost, močno napetost in visoko potencialno energijo, mora potem, da se prepreči sesutje, dokončno sesutje ravnovesja v telesu, tudi z vidika razmerja plinov v krvi, pH-ja in podobnih stvari, iti v sproščanje, hlajenje te potencialne energije, tega gneva in prezira iz telesa in to v takem primeru naredi skozi kožo, kjer v bistvu povišeno potencialno energijo pod površino kože spremeni v
skozi kožo iz potencialne v kinetično energijo v obliki toplote, se pravi dejansko se hladi, da se ustavlja, tako kot recimo se zavore na avtu, če morate ustavljati avto, da ne gre naprej, se segrejejo, ker pač kinetično energijo gibajočega se avta spremenite v toploto in s tem zmanjšujete hitrost in s tem potencial avtomobila. In tukaj tudi, ko mora nekdo blokirati, bremzati, zadržati, potlačiti ali pa popačiti recimo gnus v žalost ali pa v strah ali pa v kako drugo ali pa gnev v apatičnost in podobne stvari. Seveda se ta razlika v energiji, ki je noter namenjena za boj ali beg, dejansko se pa ne uporablja za boj ali beg proti okolici, ki nas spravlja v nemoč, ampak je pa uporabljamo za boj proti sebi ali pa za beg od sebe, spremeni v koži iz potencialne v kinetično energijo in to funkcija kože pa ni, da to počne, kar pomeni, da tukaj gremo v spremembo, v zlorabo funkcije kože, kar pa, če se dogaja kronično, se potem hitro spremeni v kronično spremembo strukture kože, ki potem ni normalna več, nima normalne strukture in seveda potem ta sprememba strukture dobi svoje ime, v tem primeru neurodermatitisa. Jasno pa je, tudi tako kot pri stranki, ki je postavila vprašanje, ko dojame, da lahko vpliva na svoje čustva, tako da dviguje čustveno zrelost in s tem v bistvu povečuje svojo sposobnost, da čustva izrazi na uporaben način. Tukaj spet poudarjam veliko razliko med tem, da izrazimo čustvo ali pa kako učinkovito izrazimo čustvo, ker če samo čustvo izrazimo, ni nujno, da je to učinkovito, sploh če se nam eni in isti problemi kar naprej ponavljajo, ste lahko prepričani, da čustva kljub temu, da jih izražate na neučinkovit način in ne urejate tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje. In v takem primeru, tudi v njenem primeru je bilo tako, da je mogla postopoma dojeti, da dejansko je v njenih podzavestnih vzorcih to, da je bilo izkoriščanje nje in postavljanje v nemoč, oziroma tudi to, da je ona sama dojemala, da je edino položaj nemoči naraven, normalen, primeren, pravilen položaj, čeprav se v njem ni počutila na noben način dobro, ampak tako pač je. In seveda ni znala, niti smela, niti upala, niti v bistvu celo hotela uporabljati entropično agresivna čustva za to, da bi začela spreminjati svoj položaj, da bi začela dobivati na pomenu, da bi dobila na spoštovanju, na razumevanju in sprejemanju, ker bi odnose, ki so bili vede ali pa ne vede, so temeljili na nemoči in na izkoriščanju in na zlorabi, spremenila v drugačne in s tem v bistvu spremeni odnos okolja do nje. In ko se spremeni odnos okolja do nje, se seveda zmanjša potreba po produkciji take velike količine potencialne energije in ker je potencialna energija ni več kronično povišana, ampak je dinamična, pač odvisno od situacije, v kateri se znajdemo in moramo ukrepati na določen način, takrat potencialno energijo dvignemo, jo spremenimo v vpliv, izražamo skozi vedenje, vplivamo na potrebno, uredimo potrebno, se pritisk ali pa neravnovesje med nami pa med okoljem zmanjša, se zmanjša potencialna energija in smo v redu. In v takem primeru tudi, ko se skozi učenje in dvig čustvene zrelosti, ki pa recimo v takih primerih traja lahko več let, običajno traja več let, ker tukaj ni senzorno-motorne amnezije, zaradi katere nekdo je pozabil, kako učinkovito uporabljati agresivna čustva, ampak je v takih, sploh če so močnejša stanja, to sem tudi pri fibromialgiji razlagal, če so močnejša stanja te zlorabe pa nemoči, tukaj govorimo, da
je oseba v senzorno-motorni odtujenosti in da nikoli ni niti znala, nobeni ni pokazal, ni tega videla, ni mogla doživeti, občutiti, opaziti učinkovito uporabo entropičnih agresivnih čustev pri starših, pri okolju, od katerih je zrcalila vedenje, kar pomeni, da se mora naučiti iz nule, kako uporabljati agresivna čustva, kaj je to jeza, kaj je to bes, kaj je to gnev, kaj je to prezir, kaj je to zavist, kaj je to razočaranost, kaj je to obup in ko to pol začne bolj uporabljati, seveda se ji potem tudi spremeni dojemanje, kakšne imajo ljudje odnose, hote, nehote, zavestno, podzavestno, in s tem potem gre lahko v zavestno spremembo odnosov in postopoma skozi dvig čustvene zrelosti in zmanjševanje senzorno-motorne iluzije in odtujenosti dviguje učinkovitost uporabe čustev, in bolj, ko je oseba učinkovita v uporabi čustev, bolj lahko uredi okolje, da se v njem počuti sprejeto, razumljeno, spoštovano in dovolj varno ali pa dovolj pomembno. In v takem primeru seveda se odpravljajo glavni vzroki, osnovni vzroki za takšna kronična stanja, ki se zaradi tega seveda potem tudi pozitivno spreminjajo oziroma se spreminjajo na bolje in se lahko v doglednem času, če je oseba dovolj konsistentna, vztrajna in dosledna pri tem, kar dela, ter v primernem učenju zna razumeti, kdaj na njo deluje lažna intuicija, kdaj jo okolica sili spet v ponavljanje enega in istega vzorca, zagotovi dovolj časa in energije, da lahko dovolj pogosto zavestno vpliva na svoje življenje in ne pusti, da jo podzavest na avtopilotu spet pelje v enake okoliščine, enake zlorabe, vedno bolj se skupaj pozitivno vpliva na stanje, na takšno in tudi na večino ostalih kroničnih stanj te vrste.